papežem Frančiškom so se danes srečali udeleženci tečaja o Foro Interno, ki ga vsako leto pripravlja apostolska penitenciarija. Ne obstaja noben greh, ki ga Bog ne bi mogel odpustiti, je v govoru poudaril papež. Zakramenti so konkreten način, po katerem nam Bog hoče priti naproti in nas objeti, ne da bi se sramoval nas in naših omejitev. Med njimi pa zakrament sprave na poseben način ponavzoča usmiljeno obličje Boga, ga konkretizira in neprestano razodeva. Frančišek je spregovoril o treh zahtevah, ki se nanašajo na zakrament spovedi. Na prvem mestu je izpostavil potrebo po tem, da se spoved živi kot sredstvo za vzgojo k usmiljenju. To pomeni pomagati bratom, da bodo izkusili mir in razumevanje na človeški in krščanski ravni. La confessione non deve essere una tortura. Spoved ne sme biti mučenje, ampak bi vsi morali iz spovednice priti srečo v srcu, z obrazom obsijanim z upanjem in včasih tudi solzami spreobrnjenja in veselja. Zakrament spovedi ne pomeni napornega, neprijetnega in usiljivega izpraševanja. Biti mora svobodno srečanje, bogato s človečnostjo, preko katerega se lahko vzgaja k usmiljenju, ki pa obsega tudi zavzetost za popravilo storjenega hudega.